Prerok Jeremija, 36. poglavje. Bilo je po četrtem letu Jojakima, Josijevega sina, kralja na Judovem, ko pride ta beseda Jeremiju od gospoda, rekoč: Vzemi si zvitek knjige in zapiši vanj vse besede, ki sem ti jih govoril o Izraelu in o Judi in o vseh narodih od dne, ko sem te ogovoril, od Josijevih dni do tega dne. Morda bo Judova hiša slišala vse tisto hudo, katero jim jaz mislim storiti, in se povrnejo vsak s svojega hudobnega pota, da jim odpustim njihovo krivdo in njihov greh. Zato je Jeremija poklical Baruha, Nerijevega sina, in zapisal je Baruh iz Jeremijevih ust vse gospodove besede, ki mu jih je govoril v zvitek knjige. Nato zapove Jeremija Baruhu rekoč: Jaz sem zadržan, ne morem iti v gospodovo hišo, zato pojdi ti in beri v tem zvitku, kar si zapisal iz mojih ust, gospodove besede, da sliši ljudstvo v gospodovi hiši v postni dan, in beri, da slišijo tudi vsi judovi, ki so prišli iz svojih mest. Morda popadajo na tla in prosijo pred gospodom in se povrnejo vsak s svojega hudobnega pota, kajti velika je jeza in togota, ki jo je izrekel gospod zoper to ljudstvo. In Baruh, Nerijev sin, je storil, prav kakor mu je bil zapovedal prerok Jeremija, in je bral v tisti knjigi gospodove besede v gospodovi hiši. In zgodi se v petem letu Jojakima, Josijevega sina, kralja na Judovem, deveti mesec, da je bil post pred gospodom napovedan vsemu ljudstvu v Jeruzalemu in vsemu ljudstvu, ki je prišlo iz Judovih mest v Jeruzalem. In Baruh je bral v knjigi Jeremijeve besede v gospodovi hiši, v hramu Gemarija, sina pisarja Safana, na gorenjem dvorišču pri vhodu novih vrat gospodove hiše, da je slišalo vse ljudstvo. Ko je pa slišal Mihaj, sin Gemarija, Safanovega sina, vse gospodove besede iz tiste knjige, je šel dol v kraljevo hišo, v pisarjev hram, kjer so, glej, sedeli vsi knezi, pisar Elisama in Delaja, Semajev sin in Elnatan, Akborjev sin, Gemarija, Safanov sin in Zedekija, Hananijev sin in vsi knezi. In povedal jim je Mihaj vse besede, ki jih je slišal, ko je Baruh bral v knjigi, da je ljudstvo poslušalo. Tedaj so poslali vsi knezi k Baruhu Jehudija, sina Netanija, sina Selemija, Kusijevega sina, da naj reče: Tisti zvitek, v katerem si bral, da je poslušalo ljudstvo, tega vzemi v svojo roko in pridi. Vzame torej Baruh, Nerijev sin, tisti zvitek v svojo roko in pride k njim. Pa mu reko: Sedi zdaj in beri tisto, mi bomo pa poslušali. In Baruh je bral, oni so pa poslušali. In ko so slišali vse tiste besede, so prestrašeni gledali drug drugega in rekli Baruhu: Gotovo bomo kralju povedali vse te besede. Baruha pa so vprašali rekoč: Povej nam vendar, kako si zapisal vse te besede iz njegovih ust. Baruh pa jim reče: Iz svojih ust mi je govoril vse te besede, in jaz sem pisal v knjigo s črnilom. Tedaj reko knezi Baruhu: Pojdi, skrij se ti in Jeremija, in nihče ne vedi, kje sta. In šli so h kralju v dvorec, ko so bili tisti zvitek položili v hram pisarja Elisama. In povedali so, da je slišal kralj vse tiste besede. Pošlje torej kralj Jehudija, da prinese tisti zvitek, in vzame ga iz hrama pisarja Elisama. In bere ga Jehudija, da je slišal kralj, in so slišali vsi knezi, ki so stali poleg kralja. Kralj pa je sedel v zimski hiši deveti mesec in gorelo je na ognjišču pred njim. In ko je bil prebral Jehudija tri liste ali štiri, je kralj prerezal zvitek s pisarskim nožem in ga vrgel v ogenj, ki je bil na ognjišču, da je bil ves zvitek pokončan z ognjem na ognjišču. Niso se pa zbali in niso pretrgali svoje obleke kralj in vsi njegovi hlapci, ki so slišali vse tiste besede. In da si so Elnatan in Delaja in Gemarija prosili kralja, naj ne zažiga zvitka, jih vendar ni poslušal. In zapovedal je kralj Jerahmijelu, kraljevemu sinu, in Seraju, Azraelovemu sinu, in Selemiju, Abdeelovemu sinu, da naj primejo pisarja Baruha in preroka Jeremija,
toda skrivil je gospod. Prišla je pa gospodova beseda Jeremiju, ko je bil kralj sežgal tisti zvitek in besede, ki jih je bil baruh zapisal iz Jeremijevih ust, govoreč: Zopet si vzemi drug zvitek in zapiši vanj vse poprejšnje besede, ki so bile v onem prejšnjem zvitku, ki ga je sežgal Jojakim, Judov kralj. O Jojakimu pa, Judovem kralju, reci: Tako pravi gospod, ti si sežgal oni zvitek, rekoč: Zakaj si pisal o njem? Gotovo pride babilonski kralj in pogubi to deželo in stori, da izginejo iz nje ljudje in živina. Zatorej pravi tako gospod o Jojakimu, Judovem kralju: Ne bo ga imel, da bi sedel na Davidovem prestolu, in njegovo truplo bo vrženo v vročino podnevi in v mraz ponoči. Kajti kaznoval ga bom in njegov zarod in njegove hlapce za njihovo krivdo, in pripeljem zoper nje in zoper jeruzalemske prebivalce in zoper Judove može vso tisto nesrečo, ki sem jim jo oznanjal, pa me niso poslušali. Jeremija torej vzame drug zvitek in ga da varuhu, Nerijevemu sinu, pisarju, in on je zapisal vanj iz Jeremijevih ust vse besede knjige, ki jo je bil sežgal Jojakim, kralj Judov, v ognju, in še so jim bile pridejane mnoge take besede.